Neka folí. Pozdravo ve vsesky partiste, kjeri so se odločili v zadnjem momente. Ali pa še tiste, kjeri so zelo dugo čakali, kad so do tega prišli. Motlimo še jaz malo okoli, kaj povem, kjerim. Ti pa manj vodičko zdaj. Da je povedala, kam on gremo, gdje mu se stavili. Lep pozdrav tudi od mene. Zdaj se peljemo proti Mariboru, pa si gremo ogledat klip. Mariborsko klip. Vina. Tam bomo dobili tri vrste sok vina, da bo kusteno. Ja, po obedu dobimo vino zokušeno. Zdaj da še vina kune. Kupili smo neke rogličke, tako da se nam ne se hitro odpile. Potem pa bomo pot nadaljevali, mogoče bomo kako presenečenje vmes. Najprej moram, da ste prišli k nam, oziroma vaši četnici se morate to zahvaliti, da ste mu rekel. Jaz sem bom zdaj malo nekaj atleti razložil, malo se bom prehodili, potem pa se še bom doktor Gregorje sedli, da ste nekaj probate. Zdaj ste vsi prvič tu, ali že bil kdo tu? Evo, da ste zdaj, ki niste bili, da ste malo pomerili, da ste bili, kot je bilo takrat, kot je danes.
Danes je pač zadeva taka, da ta klet do celoti je samo muzej. Ta klet se več ne uporablja za proizvodnjo vina, ker je nova klet na košankih, v bistvu tam je proizvodnja hramba vse je tam. To se uporablja, zdaj bomo rekli, za oglede, koncerte, prireditve in tako zadeve. Pajki so noter sobi. Evo tak, zdaj pa gremo na začetek. Bomo rekli zgodovine. Najprej si bomo pogledali ta vinagodet. Ta vinagodet je bil nared leta 1847. Zgradil ga je takrat na avstro-ogrski plemič Alois Krieghuber. Vidi, da tudi na tej tisteni gor KN & Company, to se pravi Krieghuber & Company. To je bila potem njegovo podjetje, ki je to klet naredilo. Na začetku so uporabljali lesene svode, tako jih vidite danes tu. Zdaj ti sodi so nekje med 100 do 110 let stari. Najstarejši ga bomo pol videli tam na koncu dolje tonela, tiste tudi hkrati na večji. In pa štartna, bomo rekli, kapaciteta kleti takrat, ko se naredili, je bila nekje okrog 50 tisoč litrov. Tako oni so bolj kar hitro videli, da ima to premalo, zato so začeli potem to večati. Na 100 tisoč, 200 tisoč, 300 tisoč, vse skor do 1 milijona v tem delu. S tem, da potem so začeli graditi betonske cisterne, tako kot je tu. Zdaj tu bomo videli potem še v tem delu nekaj, pa tisto najstarejšo. Tam tisti najstarejši, noter imamo tudi luč, da si bote lahko pogledali, kako so bile te cisterne grajene. Bile so od znoter keramika in pa steklo. Ker pač rabili so nekaj, kjer so lahko čisto sortna vina vzgajali. To se pravi, da ni bilo tistega inkobe, tako je v lesenem sodu, da ni bilo tistega potem malo vanilije in vsega tega, oziroma po domače pomeno barikiranih vin. Iz barikiranih vin so mogli narediti čisto sortna vina. Zato so naredili to, so poglutali, so začeli delati nekaj cisterne, ker steklo kot tako ni imelo dobenega vpliva, bomo rekli, na okus vina, na spremembo barve vina. To je zdaj kuvej. Vlaški riznik je osnova, imamo ramenega moškata, so njeno karizmanično zmešanje. Pa vsuh, ne? In zdaj, mari oče in kotaki, to je res, so tu vina, kot tisti polni funkcije, tega se je prodajalo na milijona litra. Drugega vam bomo podali malo bolj takega finega, sladkega, nekaj lepi tramitic. Zdaj pa rekel, počasi, svit, miro, kamor, da mi kamor se vam daj ne amoti, špela pa jaz bomo pa zdaj hitro na to, da ne vse prej to povežem. Okay.